In tako je nastala ideja za omizje, ki je zadnja točka tega današnjega dogodka, spretnosti v sinergiji. In s tem prosim dve dami in dva gospoda, s tem prihajamo na pomoč Egbertu, ker tako kot so spretnosti imperativ današnjega časa, je eden od imperativov tudi ta uravnovešenost med moškim in ženskim spolom, ta nam ni šla ravno najbolje od rok. Egbert je bil, če ste opazili, edini predstavnik moške sile. In zdaj imamo tukaj Jožeta in Damirja, ki bosta malce uravnovesla ali pa zelo, ker imata veliko življenjske energije. Prosim, pridita nalašč. Vaju omenjam kot prva in potem Eva in Tatjana, prosim, pridite k omizju. Mi smo malo smo dogovorjeni, malo pa tudi nismo, a ne? Tako da bo to nekaj, kot že danes opažate, bolj neformalnega, prijaznega, pa bomo videli, a ne? Sva rekli, Tatjana, kaj bomo izvabili drug iz drugega. Nalašč ne bom teh obeh krasnih udeleženk in enako krasnih udeležencev predstavljala, se bodo predstavili kar sami. In bom najprej dala besedo Tatjani, potem Evi, potem Jožetu pa Darjanu. In sicer je prvo vprašanje, katera je tista spretnost, na katero si Tatjana najbolj ponosna, kako si jo pridobila, in sebe predstavi samo morda z imenom in kje delaš, kasneje bomo pa šli globlje v to predstavitev. Izvoli. Torej, lepo pozdravljeni, hvala za povabilo. Na katero spretnost sem najbolj ponosna? Rekla bom, da na to, da povezujem različna znanja, jih prenašam na druge in povezujem različne posameznike in skupine. Čeprav pomislim, sem to spretnost razvila v zadnjih letih, ko se intenzivno ukvarjam z mentorstvom. Če bi pa še malce bolj pomislila, bi pa rekla, da sem verjetno to spretnost imela že prej, ampak nisem imela priložnosti, da bi jo uporabljala. Velikokrat se nam pa tudi zgodi, da kar sami sebe prepričamo, da določenih spretnosti nimamo, da v nečem nismo dobri in bi morda izkoristila to priliko, da ne počnimo tega, ne lepimo si na čelo, česa po lastnem mišljenju ne znamo oziroma ne obvladamo, ker se s tem samo sami sebe omejujemo in si ne damo priložnosti. Zdaj, če bi samo malo pojasnila, kaj sem mislila s tem, da povezujem znanja, res uživam v tem, da povezujem to, kar vem in znam, s tem, kar se novega naučim. In mislim, da je to zelo pomembno, zato mi tudi ni preveč blizu besedna zveza odučiti se, oziroma kot raje rečemo unlearning. Posebej ne v kontekstu, da bi morali neka znanja, ki smo jih pridobili skozi življenje, kar pozabiti ali pa jih namerno odmisliti, da bi dali prostor novim. Bolj razmišljam v smer, da je treba vsa ta znanja spraviti pač v novi kontekst. In to se seveda da in potem jih lahko zelo, zelo dobro uporabimo še naprej. Prav tako verjamem, da vse to, kar smo danes in kar danes delamo, je pravzaprav rezultat tega, kar smo počeli do sedaj. In to je že zdavnaj rekel Steve Jobs, ko je rekel, da je treba pač povezovati te različne točke v življenju, povezujemo pa seveda lahko samo tiste iz preteklosti. In da samo še besedico spregovorim o tem prenosu znanj. Vsi se verjetno strinjamo z mislijo, da je znanje ena redkih stvari, ki jo vedno nosimo s seboj, ki nam jo nihče ne more vzeti. Vendar je enako pomembno tudi, da se zavedamo, da največjo vrednost pridobi takrat in se celo ta vrednost povečuje, ko to znanje delimo z drugimi.
In enako je pri povezovanju ljudi, a ne, ko povezujemo različne posameznike ali pa skupine, ki potem pišejo neko svojo uspešno zgodbo, mi s tem ne izgubimo nič. Kajti izkazalo se je, da pravzaprav vsi zelo dobro vemo in si zavedno zapomnimo, kdo nas je v take zgodbe povezal. Mi pa enostavno dobimo prostor in čas za nova znanstva in za nova povezovanja. Tako da to so te spretnosti in da še povem, kdo sem. Tatjana Kolenc, ki se aktivno ukvarjam z mentorstvom, ostalo bom pa povedala mogoče še kasneje. Hvala lepa, Tatjana. Eva, izvoli še kar ti. Jaz sem pa Eva. Prihajam iz Ljudske univerze Ajdovščina. Trenutno pa sem v vlogi direktorice Ljudske univerze Ajdovščina. Zdaj, dve spretnosti, ki bi jih izpostavila, sta ciljna usmerjenost in dobra organiziranost. Ne vem, če sta tolih dve spretnosti, na katere sem najbolj ponosna, ampak tako, ko sem razmišljala, katere so tiste, za katere rečem, ja, to pa zagotovo je moja spretnost, sta ti dve. Ko sem razmišljala o tem, na kakšen način sem jih pravzaprav razvijala, moram reči, da se mi zdi, da sem že od nekdaj bila dosti taka, da sem bila precej aktivna. Želela sem veliko stvari preizkusiti, imela sem ogromno hobijev, želela sem se družiti s prijatelji, hkrati pa bila ambiciozna, želela doseči pač v šoli dober uspeh. En kup stvari me je zanimalo in seveda, če sem pač želela vse to doseči, sem morala biti zelo organizirana. Tako da jaz sem že od nekdaj imela to-do liste, koledarje, vse splanirano, da sem lahko to dosegla. In recimo po drugi strani, tako ko razmišljam o teh stvareh, bom rekla tako, da sem znala oceniti, koliko truda moram vložiti v neko stvar, da bom tisti cilj dosegla, ampak da bo ostalo pač še za druge stvari. Seveda to je pomenilo, da ni bilo vse perfektno in nikoli nisem bila perfekcionist, ampak sem na ta način pač še utrjevala nekako pač zaupanje vase. In s tem se mi zdi, da sem potem pač na tak način delovala tudi vnaprej. In mislim, da to, da si znam dobro zorganizirati delo in postaviti pač cilje, ki so dosegljivi, da mi zelo to pomaga tudi danes pač na delovnem področju in seveda pač v družinskem življenju, pač v življenju nasploh. V veliki družini, ne? Ja. Tako, tudi tu verjetno je pripomorilo nekih temu. Ja. Jaz, ki te pa poznam koliko, 20 let, nekaj takega, ja. Ja, pa vem, da imaš izjemen čut za sočloveka in da to tudi uresničuješ v tej svoji vlogi direktorice preko dejavnosti vaše. Hvala. V bistvu tako, no, tudi ko sem razmišljala o spretnosti, zagotovo sem se naučila biti dosti bolj potrpežljiva in mogoče dosti bolj sem bila včasih neučakana ali pa so stresne situacije se zdele dosti bolj neobvladljive, medtem ko se pač s časoma naučiš, da nobena stvar ni tako usodna in znaš pogledati z distanco. Super, najlepša hvala. A vidite, srce, ne? Srce že prihaja ven, ne samo glava bo zdaj v naslednji točki. Izvoli, Jože, ti pa sploh deluješ strastno. Ja, dober dan. Jaz sem gozdar po poklicu, zaposlen na Zavodu za gozdove Slovenije. Kaj je spretnost? Nimam pojma. Vse to, kar ste zdaj slišal, jaz ne počnem tako, ne? Tako da... Ravno to, kako ti to počneš. Skratka, imam to srečo, da delujem v največji pisarni v Sloveniji, v Hosti, in da delam z največjim številom ljudi, to je 413.000 lastniki gozdov, ki jih imamo v Sloveniji. In to dejstvo prepoznavanja resnice v gozdu, kako prenašati na ljudi. To se mi zdi ena taka velika umetnost in katero imam srečo, da lahko to že 40 let počnem. Kajti jaz smatram, da je gozd, drevo, ekosistem najvišja oblika
neke sinergije in če tukaj znamo povezati in to prenesti na človeško miselnost, hotenje, je potem največja vrednost, kajti zame je gost, z dvema besedama in hočem vedno mu dati vrednost, in sicer gost je občutenje in ljubezen. In na ta način se mi zdi, da lahko tudi človek deluje, če prepozna to sinergistično možnost delovanja ekosistema. Kajti človek po naravi ni pohlepen, kar je danes v naši družbi in je največji problem naše družbe danes. Nič drugega kot samo pohlep. Tega pa v naravi ni. Pika. Izvoli, Damir. A vidite zdaj, kako uravnovešajo s to moško energijo situacijo? Izvoli. Ja, lepo je, ko si zadnji na vrsti, ko poti zelo malo ostane za povedati. Ampak za začetek jaz bi rad pozdravil vse vas udeležence, ki nas spremljate v živo, pa tudi tiste, ki ste na spletu. Pa rad bi se zahvalil res ACS-u, Zvonki in celi njeni ekipi za povabilo. Se mi zdi to neka imenitna možnost, da tudi, bom rekel, ta bottom-up pristop malo slišimo, ker jaz v glavnem delam direktno s ciljnimi skupinami. Pa predvsem zahvalil bi se vsem vam, ki vas ta tema zanima, pa tudi tistim, ki ste tle po službeni dolžnosti. Kar se tiče, bom rekel, teh spretnosti, oziroma jaz parafraziram eno osebo, ki mi je zelo draga v mojem življenju, to je moja mama, pokojna nažalost. Ampak ona je meni vedno govorila: sine, ti si človek velikih talentov, ampak tvoj največji talent je ta, da večino njih ne uresničiš. Če sem lahko malo, bom rekel, sarkastičen, kako je ona hotela mene stimulirati, kako je ona mene hotela, na primer, spodbuditi, da bi šel čez neki učni proces. Če bi pa res moral, bom rekel, izbirati med nečim, bi pa rekel, da je to mogoče res neka komunikacijske veščine, ki so povezane tudi z drugimi podsegmenti, z organizacijskimi, psihološkimi, socialno-kulturnimi, da sem prišel mogoče v nek položaj, da imam te vzvode, pa da poznam dovolj nekih deležnikov, da lahko neke sinergije in neke spremembe na lokalnih, pa tudi na širših področjih ustvarjam. Rad bi to izpostavil predvsem zaradi tega, ker delam s priseljenci že dolga leta, desetletja. Delam s priseljenci Bošnjakov, Hrvatov, Srbov, ki živijo, ustvarjajo v Republiki Sloveniji. In nekako njihovo problematiko spremljam iz vseh prizem, poučujem jih, pač ustvarjam priložnosti za njih, za boljše vključevanje, z boljšo aktivno participacijo. Poskušamo se učiti reciklirati, smo se že naučili, pa tudi veliko teh upevanih digitalnih spretnostih, ampak kaj več o tem bomo pa pol na to temo malo kasneje povedati. Tako zaenkrat hvala lepa za pozornost. Hvala, Damir. Kar ohrani mikrofon, da ne boš spet zadnji, boš pa zdaj prvi. Evo, zdaj pa še kaj več povej o Zavod Burja, je nekaj, kar si ti ustanovil in ne? Ja, načeloma je zgodba malo drugačna. Načeloma smo se tukaj, smo pač par nas je, nismo sicer vsi tukaj, ampak par nas je, ki smo bili ali pa še vedno smo aktivni čez različna ta društva, ki sem jih prej omenil, bošnjaška, hrvaška, srbska v glavnem, ki delujejo, ali pa njihove zveze, ki delujejo v Republiki Sloveniji. In načeloma smo ugotovili, da mi do določene mere lahko pač to njihovo ali tradicionalno ali bolj moderno kulturo oziroma ta kulturno dediščino v slovenskem prostoru jo ohranjamo in na nek način jo lahko, naprimer, medgeneracijsko prenašamo naprej, kar je za nas zelo pomembno, zato ker se nam zdi, da pač tudi cela ta kultura je del tudi slovenske kulture in popularne ali pa tudi kakšne manj popularne. In potem smo ugotovili, da so vsa ta, bom rekel, društva, ki imajo neke etnične predznake pred seboj, da so pač mogoče v nekih segmentih malo, pa po strukturah vodenja, da so, bom rekel, dosta omejena, pa so s svojimi strateškimi načrti svojo vizijo, da bi lahko, bom rekel, zelo konkretno povezovala, bom rekel, to razliko vseh teh kultur, ki obstajajo med priseljenci. In med Bošnjaki in med Hrvati in med Srbi. Mislim, to je zelo lepo videti njih, kadar imajo oni, naprimer, njih spraviti na eno oder, naprimer, ko oni predstavljajo, naprimer, to svojo kulturo bogato, ali tradicionalno, ali pa bolj moderno, naprimer, vsaki svoje prizme. In to je pol, ki skupaj pač neko kolo zapleša ali pa neko skupaj eno pesem zapoje, to zelo lepo videti. In to sam govori o tem, da naša družba
res je sposobna tega, da sproducira to, da te razlike bogatijo našo družbo, ne, in da ni izključujoče, ne, in da imamo potencial, da vse te ljudi, vse te priseljence bolj enakovredne naredimo, ne, in prav to je naša agenda, no, tako. Ja, zato smo ustanovili svoj zavod, ker ne bi bil tako omejen, bom rekel, s temi etničnimi predznaki, ker zdaj, če smo mi neko hrvaško društvo ali pa bošnjaško ali pa srbsko, je že tako, ne, sej jaz se rad družim s tabo, samo če me bo pa sponzor tam iz moje države videl, pa mogoče mu ne bo všeč, da sem glih pod to zastavo, ne. Če si pa nekaj, bom rekel, dosti nevtralnega, tukaj je na primer naš zavod Burja, to je, bom rekel, ime soprogo so hotela izbrati ime za hčine, pa sem jaz hotel en ful morski motiv dati, pa se ona ni strinjala, sem pa rekel, ne, če pa nauči, bo pa zavod. Tako da smo zdaj Burja, evo, in tako da upam, da nekaj časa že pihamo po tej slovenski sceni izobraževanja, pa upam, da še nekaj časa bomo, no. Imamo veliko izkušenj tudi izvajanja evropskih projektov, Evropski socialni sklad, poznamo ga na pamet, EME, vse palinke, potem Evropo za državljane, preteča današnji CERV, tudi to imamo veliko izkušenj, Erasmus bom pol nekaj več povedal, Erasmus je, bom rekel, od vseh, bom rekel, najbolj življenjski, saj za nas, saj za naše ciljne potrebe se je tako pokazal, pa ne bi rad na pomembnosti drugih, ampak kar se tiče, bom rekel, tega, kar daje dodatno motivacijo, kar je prej kolegica Teja, mislim, da je Teja, ona govorila o tej motivaciji, in mislim, to opažamo pri naši ciljni skupini, da ta motivacija je tisto, kar nekako tudi, ko se nam na delavnicah več ne da vleči, pa to vse skupaj, ampak prav ta Erasmus, mednarodna dimenzija je pa tisto, ki ti pa da neki pol zagon, tisto, kar rečeš, wow, zdaj bomo pa nekam šli, zdaj pa sam še treba zdržati en teden, pa so pa že priprave, pa je treba kovčke pakirati, pa je treba gledati, kakšno bo vreme, pa je treba medkulturne priprave delati, pa je treba vso logistično pripravo narediti, pa se je 3-krat treba sestati, pa ta noče imeti ta kovček, ki ga ima ona, pa tako naprej. Tako da to so luštne zadeve in predvsem mi je pa še bolj tako, pač bi se sam še to rad dal na to naše ciljne skupine, da imamo zelo specifične, ampak ena najbolj specifičnih njih je to, da imajo multiplo ranljivost. To, na primer, neke starejše gospe, 50 plus ali pa tudi mogoče malo več, da imajo te kulturne razlike, kakor prvo, da imajo geografsko oddaljenost, da so pač iz socialno šibkejših okolij, in ko vidiš njih, na primer, s kakšnim veseljem pa užitkom se udeležujejo tega. To so ženske, ki so se, na primer, imeli smo celo eno tako izkušnjo, let pa pol smo imeli neko Erasmus kolonijo v Istri, ko smo jo organizirali v sklopu enega projekta, in takrat smo imeli neke udeleženke, ki so prvič v življenju, v jeseni svojega življenja, prvič v življenju videle morje v živo. Hočem samo povedati, kako je to, ko se, na primer, celo svoje življenje, kako se odrekaš za dobrobit svojih otrok ali pa generacij, ki bojo imeli mogoče več možnosti oziroma bojo v boljše šole šli, bojo imeli boljše izhodišča, kot so jih oni imeli. Ampak na koncu, ko vidiš to veselje, mislim, to so res bili taki čustveni trenutki, da je zelo, mislim, te popele. Po drugi strani imamo pa zdaj tudi eno udeleženko, no, ki bo pa prvič izvajamo skupinske mobilnosti učečih se odraslih in bojo šli v Berlin in bo prvič v življenju letela z letalom, ne. Sicer je rekla, da je 40 let nazaj, ko je bila še dosti mlada, ne, tako, da jo je neki mlad pilot jo je vabil, da bi z malim športnim letalom, ne, poletela skupaj gor na Duplake, ki je hotel povedati, da je tam na Duplaki sam Bog priča, kaj se dogaja, ne. Ampak je rekla, tisto priliko so zavrla, te pa ne bom. Bravo, hvala lepa, Damir. Mogoče je res kar Tatjana, tudi ti kaj več poveš o svojem delu oziroma o delu Srčne platforme? Torej, kot sem prej rekla, sem predvsem mentorica in vseživljenjska učenka, kar je v bistvu zelo tesno povezano. Kaj to pomeni? Da se res izjemno rada učim, še raje pa prenašam znanje na druge in se ob tem spet učim, tako da tle kar malo te zdrave sebičnosti zraven. Kar je pa še moje dodatno poslanstvo, pa je, da želimo ozaveščati vse naokrog o pomenu mentorstva. Dolgo ni več samo orodje za osebno in profesionalno rast posameznikov, ampak je res močan motivator, spodbujevalec vseživljenjskega učenja, medgeneracijskega sodelovanja,
kar je danes, ne, ko se srečujemo v delovnih okoljih tudi z 5 generacijami, pa 6 ali že ne vem, 7 trka na vrata, izjemno pomembno. In to poslanstvo uresničujemo v okviru platforme srčnega mentorstva, kjer je na voljo vsem, ki jih to zanima, pač vse obstoječe znanje, vse, kar je dobro vedeti o mentorstvu, pa tudi vse, kar se novega na področju mentorstva dogaja, ker tako kot so povsod druge spremembe, so seveda tudi tukaj. Nekako čutimo, da smo sposobni oziroma da z svojimi aktivnostmi tudi uvajamo v okolje mentorsko kulturo in mentorsko miselnost in tudi, da nekako oblikujemo to mentorsko krajino v Sloveniji, tako da smo recimo pred letom dni sprožili pobudo povezani v mentorstvu, mentorstvo za vse, v kateri smo takrat povezali skoraj 30 različnih mentorskih programov, ki delujejo v Sloveniji v različnih skupnostih, za katere marsikdo ni vedel. In ravno to danes opažamo, da je recimo eden od izzivov, da tisti, ki želijo, ki vejo, da potrebujejo mentorsko podporo, enostavno ne vejo, kje jo dobiti. Tisti drugi, ki pa želijo drugim nekako pomagati v vlogi mentorja, pa tudi ne vejo, kje lahko to naredijo, ne. In v Sloveniji se verjetno strinjamo, da imamo res ogromno bogastvo različnih znanj in moramo pravzaprav, da so ljudje pripravljeni ta znanja deliti, moramo samo poiskati in najti priložnost, da bojo to lahko dejansko tudi počeli. In ravno zaradi tega je potem nastala skupnost srčnega mentorstva. Zdaj nas je, da se pohvalim, ne, že blizu 100 v komaj 2 letih delovanja, ki pravzaprav povezuje vse mentorje, tiste, ki želijo na ta način podpirati druge. In naši mentorji vsi delujejo po principih srčnega mentorstva. Kaj to pomeni? Da si res želijo prenašati svoje znanje na druge, da jim ni problem priznati ne svojih napak in govoriti o svojih uspehih, predvsem pa, kaj so se iz tega naučili. In kar je velika odlika naših mentorjev, je tudi ta, da pravzaprav priznajo, ko česa ne vedo, in s tem pokažejo nekako svojo človečnost, svojo dostopnost in zbudijo veliko zaupanje, zaradi česar je potem možno te mentorske odnose pravzaprav sploh vzpostavljati. In še ena posebnost naše skupnosti je v tem, da se mentorji in mentoriranci med sabo povezujejo popolnoma samostojno. Ni tle nekoga, ki bi jih združeval v pare ali skupine. Namenoma zaradi tega, da vemo, da je danes velikokrat problem samemu sebi priznati, da potrebuješ podporo. In to smo ravno s tem namenom naredili, da si posamezniki priznajo, da potrebujejo določeno podporo, mentorsko recimo, in da si znajo tudi sami poiskati sebi najprimernejše mentorje. In še pomembno poslanstvo je to našo skupnostjo, namreč, ker smo tako odprti za vse, spodbujamo nastajanje drugih skupnosti, podobnih ali drugačnih, in predvsem njihovo povezovanje. Zakaj se mi zdi sodelovanje, seveda, zakaj se mi zdi to pomembno? Ker pravzaprav že od Darwina naprej vemo, da preživijo tisti organizmi, ki med seboj sodelujejo. Sodelujemo pa lahko samo, če prej delujemo. Kaj pa delovanje pomeni? To je pa enostavno vseživljenjsko učenje. Da smo radovedni, da raziskujemo, da se učimo to, kar nas veseli, da ob tem čutimo zanos. Skratka, da nikoli niti, da kar spremenimo to našo miselnost, veliko že vem ali pa celo vse že vem, v miselnost, veliko se moram še naučiti, in da se dejansko lahko učimo vedno, povsod in od vsakogar. In da ostanemo to, kar smo, ne. Zelo mi je všeč misel, da to, kar imamo, ima lahko tudi veliko drugih. To, kar smo, pa ne more biti nihče drug.
Super, Tatjana, hvala lepa. Za katere vrste znanja pa gre v glavnem pri tem predajanju? Katere so najbolj tipične oblike, ob katerih se? Ja, predvsem gre za prenos teh oziroma pridobivanje teh prenosnih spretnosti, kot smo prej govorili, vzpostavljanje odnosov, kritično razmišljanje, ker vemo, da bi rekla, klasična znanja so pravzaprav zelo lahko dosegljiva danes, na različnih spletnih straneh in tako naprej. Kako pa jih ovrednotiti, kaj od tega uporabiti, to so pa te druge spretnosti in to se učimo v tej naši skupnosti. In ko sem bila ravno vprašana, v tej naši skupnosti ne gre samo za mentorstvo, ampak imamo tudi različna izobraževanja, s pomočjo katerih pač člani skupnosti med seboj in tudi na zunanje zainteresirane prenašajo svoja ekspertna in ostala znanja in jih s tem še dodatno utrjujejo. In moram reči, da sem res vesela, ker nastaja neka res velika zakladnica znanj in izkušenj, ki ni na voljo samo tej skupnosti, ampak seveda vsem, ki jih to zanima, teh spretnosti. Super, hvala lepa. Da se spet malo uravnovesim, si vedela, ne, Eva? Ja. Jožeta. Jože, ti deluješ v gozdovih, pa tudi v študijskih krožkih, pa vmes je še marsikaj, a nam poveš? Ja, jaz imam to srečo, da lahko delujem v različnih društvih, v različnih zvezah, po Sloveniji pa tudi v evropskem prostoru. Mogoče mi je za voljo tega mnogo lažje določene ideje, ki si jih vsak ustvari, priti do tega sodelovanja različnih akterjev, različnih nivojev. Tako da daje to eno veliko večjo enostavnost, bi rekel, pri povezovanju. Bi pa rad rekel to, da verjetno vsak izmed nas si ustvari nek cilj ali pa neko pot, po kateri bi hotel svoje delovanje ustvarjati. No, recimo, moje razmišljanje je tako, da bi morali v naši državi kot v skupnosti lokalne v 3 stebrih delovati, in sicer prvi tak steber bi bil seveda je hrana, potem je gozd, les, voda in pa turizem. Se pravi, te 3 stebre, če bi znali povezati v celoto delovanja, smo lahko nekako zadovoljni pri sebi in pa tudi v skupnosti. Zato v skladu s tem nekako tudi delujem, recimo mogoče iz prakse, da to ponazorim, kako lahko z majhno stvarjo naredimo veliko stvar. Naprimer, v Sloveniji smo pred časom organizirali na več kot 20 mestih ob istem času prižig oglarskih kop. Da smo to speljali, smo na ta način seveda povezali različne akterje. Tiste, ki gospodarijo, tisti, ki naj bi, tisti, ki so z ljubeznijo, se pravi, in je šlo za nek tak sinergetski učinek teh snovalcev. In seveda smo to povezali naprej na Evropo. Danes recimo, oziroma v preteklih 2 letih smo v 12 evropskih državah se podajali to oglje in nekako skupaj gradili eno celotnost razmišljanja podeželja. Predvsem mi je bilo pa to všeč, kar recimo tukaj pri nas tega toliko ni, kakšna poudarjenost je bila v nemškem svetu, ali pa bi rekel, da smo vsi nekaj posebnega v tej Evropi. Se pravi, preko oglarjanja smo znali povezati se ljudje različnih akterjev, različnih jezikov v enem in istem cilju. V cilju, da smo ljudje nekaj posebnega povezani z naravo in da moramo biti to sinergijo znati ljubiti. Se pravi, z enostavno stvarjo narediti zgodbo. Tako recimo, kot zdaj načrtujemo za 27. september, ki je Svetovni dan turizma, v letošnjem letu mir in znanje, ko bomo brali v gozdnih knjižnicah. Jaz verjamem, da bomo nabrali več kot 100 punktov po Sloveniji in na ta način pokazali brez vsakršnega evra, ki ga ne rabimo. Ampak bomo s to zanesenostjo nekako pokazali, kaj mi imamo s to ljubeznijo do branja, do knjige. Drevo je lahko knjiga,
še pet je lahko knjiga, a ne samo tisto, kar vidimo, čtivo in tako naprej. Skratka, hočem reči, zopet z eno enostavnostjo lahko dosežemo veliko. Veliko tudi na ta način, da razmišljamo. Prej je bil omenjen Darwin. Jaz sem prepričan, da naša hosta Darwina nima rada. A ne? Kajti v gozdu, če se potopimo v pragozd ali kaj podobnega, bomo začutili mnogo kaj več kot pa boj za obstanek. Tega v naravi ni. Tu ga je videl Darwin. Jaz sem prepričan, da ko se mi znamo potopiti, gre predvsem za povezovanje, spoštovanje, iskanje inovacij in pa ta prenos znanja na mlajše, ali kakorkoli bi to rekli. To v pragozdu lahko vidimo. To lahko prenesemo potem na človeško skupnost. Moramo se zavedati, da tudi najstarejše živo bitje na svetu je drevo. 9550 let staro drevo na Švedskem, naprimer. Skratka, hočem reči, da s temi majhnimi stvarmi, ki jih vidimo, ki si jih zamislimo, jih ponotranimo, lahko naredimo čudovite stvari. Hvala. Veš kaj, Jože, ko bomo naslednjič gledali tole steno, tukaj na začetku so smreke, jo bomo vedno povezali s tabo, ker znaš tako lepo povedati in ob neki drugi priliki smo te že hoteli imeti za predsednika, za vodjo, pa smo rekli, ne samo v politiko, ne s tem žlahtnim človekom. Eva, izvoli, ti pa na lokalni ravni v svoji skupnosti, ne samo kot ljudska univerza, ampak tudi kot povezovalka, tudi z gospodarstvom, konec koncev delate čudeže. Povej kaj več o tem. Ja, lik sem se hotela navezati na Jožeta. Res meni se zdi tako, da včasih se ponavljam, ampak koliko je pomembno povezovanje, sodelovanje različnih deležnikov. Ljudska univerza Ajdovščina je sicer javni zavod, ustanovljena strani občine Ajdovščina in smo zelo močno vpeti v lokalno okolje. Imamo 65 let tradicije in močna vpetost v lokalno okolje pomeni pač dosti, se mi zdi, da je pomembna za področje, na katerem delujemo, torej za področje izobraževanja odraslih. Mi smo dejansko 65 let fizično prisotni tam, ljudje nas poznajo, imamo zelo močno mrežo, pač moče, če se zdaj tukaj samo omejim na lokalno raven. Res sodelujemo tako pač praktično z vsemi institucijami, javnimi, nevladnimi, in v zadnjem času smo se tudi zelo povezali s podjetji. To je seveda zagotovo povezano tudi s tem, kam grejo evropska politika, kako se pač, kakšni razpisi so zunaj, kakšni projekti, kam se usmerjajo pač aktivnosti. Tako da Ajdovščina je sicer tudi zelo gospodarsko razvita in se razvija. Res, če se peljete mimo Ajdovščine po hitri cesti, vidite, da pač res rastejo hale. Temno za reči, če sem jaz na dopustu, zihar že ena nova hala zraste. Tako da mi se trudimo res stopiti v kontakt, v partnerstva s podjetji. Ni pa zelo enostavno delati s podjetji, zaradi tega, ker podjetja prepoznavajo veliko potrebo po usposabljanju, po izobraževanju njihovih kadrov, po drugi strani pa izzivi, o katerih smo danes že govorili, pomanjkanje kadra, pač in s tem, ko vsi so preobremenjeni, enostavno ni časa. Tako da v bistvu ves napor vlagamo v to, da nekako najdemo način, da potem vseeno pač vključijo. Ampak recimo dostikrat je naša izkušnja taka, da dokler stvari niso že alarmantne, bojo podjetja probala najti nek drugi način, kako rešiti situacijo. Tako da recimo zdaj smo sodelovali z enim od ajdovskih podjetij, ki smo pač izvedli za njih več skupin učenja slovenskega jezika za tujce, ker dejansko niso mogli več komunicirati z njimi, pač motilo je toliko delovni proces, prihajalo je do škode in takrat so se oni odločili, da bojo pač napotili delavce v izobraževanje. Pač jim ne očitam, jih razumem, ampak
Tako to je neka realnost, s katero se mi soočamo. Sicer pa, kot sem prej omenila, smo zelo močno vpeti v lokalno okolje. Tudi občina Ajdovščina podpira Ljudsko univerzo. Mi imamo že vrsto let sprejet letni program izobraževanja odraslih v občini Ajdovščina in v sklopu tega programa izvajamo različne programe, ki so prilagojeni potrebam lokalnega okolja. In s temi programi zelo, zelo pogosto gremo v okoliške kraje in vasi, tako da v različnih krajevnih skupnostih izvajamo programe, torej se približamo ljudem. In recimo zame osebno so ti programi najbolj, če se navežem mogoče na kolegico tukaj, najbolj srčni, tako ker res vidiš pač rezultat tvojega dela. Hvala lepa, mogoče kasneje še o Inkastri. Ta hip bi ti pa čestitala oziroma Ajdovščini kot celoti, ker vaš župan ni postal predsednik stranke in bo še naprej deloval tako srčno, bomo spet to besedo uporabili, in tako učinkovito v tej lokalni skupnosti, ki jo res dviguje tja do nebes. Hvala lepa. Eva, gremo nazaj k Damirju. Mene že odprej žuli vprašanje, kako pa dostopate, to so ranljive ciljne skupine, kako pridete do njih? To je naše vprašanje za $1 milijon, sva enkrat z Urško modrovali, kako priti do ljudi, ki najbolj rabijo, pa ne moreš kar iti k njim, ker se te ustrašijo, če si preveč nasilen. Ja, hvala. Mislim, to je res eno najbolj bistvenih vprašanj, kako dejansko pristopati do naših temeljnih ciljnih skupin. In to so večna vprašanja, ne, na kakšen način se tega lotiti, ne, ker to pač enostavno s klasičnimi vabili ne gre. Ne. Bom rekel, najbolj učinkovit način pri nas je bil, da smo pač vedno na nekega posameznika, ki smo smatrali, da je v nekem društvu dosti pomemben ali pa vpliven, da smo na njega pač to kampanjo naredili, ker če se bo on odločil, potem bo za sabo še 4 ali pa 5 prijateljev povabil, ali pa če je bila kakšna ženska, tako da bo še par kolegic, tako da smo pač dosti tem individualnim pristopom začeli delati, ampak naknadno smo ugotovili, da dejansko ta način, bom rekel, na samega udeleženca, bom rekel, bolj osredotočen pristop, ne tisti sistemsko, kot zdaj se pogovarjamo, tukaj vse širno generaliziramo v lepih manirih in tako naprej, ampak konkretno vse se človek poslušati, videti, kaj so dejanske težave, ne, na kakšen način, kaj so tvoje želje, kaj sploh pričakuješ, ne, na kakšen način bi ti še kaj imel, ne, naprimer, in glih to, danes smo marsikaj smo tukaj slišali, vsak je tukaj dal karkoli noter, jaz se absolutno s tem pogledom strinjam, tukaj smo veliko fantastičnih pogledov slišali od politike do stroke, do širše vizije, do, bom rekel, temeljnih evropskih pravic in potreb, do onih 8 kompetenc, do 10 božjih zapovedi, vse so pravilne. Cela stroka je pravilno se odločila, ampak tukaj je rekel Einstein, ne, računalnik bo računal na podlagi podatkov, kjer ti noter daješ. Ne. In zdaj pač mi se moramo odločiti, kjer podatke bomo noter dajali. Zdaj, če se za nas zdijo relevantni podatki, da je pač, bom rekel, ta oseba, da je privilegirana, bolj pa da nima nekih osnovnih komunikacijskih veščin, bomo seveda odgovorno bolj ta segment probali poskušati izpolniti. Potem bomo šli pa na druge, bom rekel, sekundarne kompetence, ker danes pa že itak vsi smo trajnostno več manj naravnani, to zelene kompetence, take zadeve, to je bilo mogoče 50 let nazaj aktualen za večino družbe, danes pa mogoče res neki specifikum za res najbolj ranljive ciljne skupine, ki obstajajo, nočem reči, da jih ne, ampak v našem konkretnem primeru gre za, bom rekel, relativno situirane neke, bom rekel, državljane, ki pa so, bom rekel, v povprečju in po znanjih in po pač neki, bom rekel, po vzvodih neki moči ali pa zastopanosti v družbi glede na številčnost še vedno podkapacitirane. Okay. This one works in English. Thank you. Ja, ne. Tukaj so pač, se pravim, v glavnem, zdaj me zmedo, ne. To sem hotel povedati, ne. To sem eno dobro zadevo sem hotel mogoče povedati, pa se navezati, ne. Večina nas tukaj je pač nekako v analognem duhu vzgojena, ne. Mi smo rasli gor z radijem, pa s televizijo, pa z videorekorderji, pa z gramofonskimi ploščami, pa s CD-ji, pa kdaj so nam vsilili prve računalnike, tam
med 85 pa 90 leta, rečemo tam do 95 je vsak imel neki VGA dvobarni monitor pa 086 procesor in tako naprej in tako smo začeli ratati biti, bom rekel, neka digitalna družba, pa do leta 2000 naprimer smo rečemo imeli internet bolj ali pa manj stabilen. No? In nekako bom rekel, da smo znali razumeti te procese, da smo imeli tudi mi, naši starši in cela naša družba dosti časa in prostora, ne, ker pač analogna doba je trajala, ne, to ni bil radio še zdaj danes popularen, to ni izumrl, ne. Po drugi strani imamo pa danes digitalno vzgojene, bom rekel, otroke, ki pač enostavno, ne vem, to je predindustrijska pa postindustrijska doba, ne, pač tukaj pa digitalne kompetence pa eksponentno naraščajo. To ni zdaj tisto, da bi rekel, da zdaj, ok, ja, rabimo za naše, bom rekel, za določene profile, rabimo določeno digitalno pismenost, pa ta prehod narediti. Ne. Jaz mislim, da imamo mi kakor analogno, bom rekel, vzgojena družba, še ena zadnja, ne vem, koliko nam je še ostalo, 20, 30, 40 let, rečemo, če na kakšnih kataklizem, da imamo to odgovornost, da moramo, bom rekel, na digitalne generacije prenesti neke druge veščine. Mogoče glih veščine tega, kar imamo danes tukaj. Ne. To, da se lahko usedemo, da se lahko pogovarjamo, da se lahko poslušamo, da se lahko pogledamo v oči, da se lahko zamislimo dejansko na tem. Ne da nam pač neki generator ali pa neki glas v pravilnem toku ChatGPT, kdo ga je prej omenil. Mislim, to je vse razumljivo in absolutno zagovarjam, zakaj je tehnološki napredek pomemben, ampak mi se moramo vprašati, a bo nas to dejansko srečalo kot družbo. Ker danes pa tukaj veliko enih pametnih, jaz sem si prej zapiske delal, rabimo kritično družbo, definitivno, rabimo socialno naravnano družbo, absolutno, rabimo pogumno družbo, tudi to rabimo, rabimo ustvarjalno družbo, absolutno, rabimo predvsem pismeno družbo in tudi to je prav. Vsi ti segmenti, vsi ti to stojijo, ampak kaj mene bolj zanima, ne? Na kakšen način bomo mi ratali bolj srečna družba? Zdaj, a bomo ratali s tem, da bomo imeli preveč digitalnih kompetenc ali pa premalo? A bomo ratali digitalni zombiji, ali bomo pa znali uravnavati, bom rekel, te interpersonal skills pa digitalne veščine pa s ta pravim pristopom, s ta pravo kritično miselnostjo, naprimer, do njih pristopati in odgovorno seveda to predajati, bom rekel, našim ciljnim skupinam. Hvala lepa. S tem si naslovil, to je pravzaprav tretji krog naš, to sinergijo spretnosti, a ne, nekako uravnovesju držati vse to, kar je sodobno, tisto, kar je žlahtno, kar je iz te analogne dobe, ki jo omenjaš, sicer pa predlagam, da gresta s Petrom na kavo, ker se mi zdi, da bi si vidva in Petra, veš, raziskovalka. Ja, ste že bili na kavi, a nekako se mi zdi, da je tu nekaj podobna valovna dolžina. Čeprav prihajate iz čist drugih krogov, raziskovalni in to je pa nevladni, ne, v bistvu res konkreten stik z realnostjo. Tatjana, kaj meniš o sinergiji spretnosti? Ja, zelo pomembno in zelo prisotno, ne. Zdaj, če grem najprej na svoje področje, če želiš deliti znanje in izkušnje, pol seveda ni zadosti samo želja, da to počneš, ampak rabiš določene spretnosti, da tisti, katerim je to namenjeno, to lahko sprejmejo in pač čim prej uporabijo. Govorimo o komunikacijskih spretnostih, predvsem aktivno poslušanje, postavljanje vprašanj, vodenje enakovrednega dialoga in pa pripovedovanje zgodb. To je eno tako silno močno komunikacijsko orožje, vendar zgodbe lahko pripovedujemo šele, ko jih ustvarimo in ko jih v resnici živimo. Šele takrat bojo padle na plodna tla, ne. Drugo, kar menim, je, da ko pač človek nekaj zna, nekaj ve, kar bi lahko koristilo tudi drugim, se mi zdi, da je kar dolžan in da je njegova odgovornost, da to pač prenaša na druge v okolje. In zato spet rabiš neke spretnosti nastopanja na različnih odrih, podajanja teh sporočil. Potem smo že zelo hitro pri vseh oblikah pismenosti, a ne, tudi medkulturni in etični, katere sem se že malo prej dotaknila, namreč na druge lahko prenašamo samo to, kar tudi sami živimo in v kar sami verjamemo. In če se malo navežem na sogovornika, mi zelo veliko mentorstva izvajamo v naravi.
ob hoji in tudi v gozdovih. In to so najbolj učinkovita mentorstva. Zakaj? Ker tam nekako se nam bolj izostrijo čuti, drugače se med sabo povežemo, naučimo se prilagajati korak drug drugemu. Ne hodimo ne spredaj, ne zadaj, hodimo drug ob drugem in ogromno se naučimo od narave, drugače so vzpostavljeni ti odnosi, kar sem že omenila, in tudi ideje švigajo veliko hitreje in v čist nepredvidene smeri, kot v nekih klasičnih okoljih. Tako da, in pa še to bi samo dodala, ko vzpostavimo določene odnose, pustimo, da se razvijajo naprej, a ne? In če lahko podelim eno konkretno izkušnjo, bila sem mentorica v skupinskem mentorstvu z 7 mentorirankami in je bila naša zgodba tako zanimiva in uspešna, da jo nadaljujemo, vendar samo v drugi obliki, a ne? In da smo v duhu današnjega dne, smo se kar povezali v skupino vseživljenjskih učenk, ravno kar bo zaživela platforma Mreža znanja. Naša ambicija pa je, kako vsi skupaj razmisliti in priti od znanja do spretnosti. Skratka, zakaj sem to omenila? Tudi ko se določeni odnosi zaključijo, da se pač dosežejo določen cilj, zaradi katerih smo jih vzpostavili, dajmo si dopustiti, da se deljujejo naprej v neki drugi obliki. Hvala lepa, odlično. Se pravi, kontinuiteta. Jože, ja? Jože, ti si pa omenil sinergijo spretnosti pravzaprav že večkrat. Ja. Hote ali ne hote, ti to živiš, a ne? Ampak veš kaj, jaz bi ti dala drugo iztočnico. Človek sem in nič človeškega mi ni tuje. Kaj bi ti prišlo na pamet zdaj tu v povezavi z gozdovi lahko? Ja, mogoče. Nedvomno gost je edinstveni kibernetski proces. In gost vedno daje, pa vedno ima prav. Ali pa drugače, danes govorimo, tudi zdaj bilo slišati veliko o podnebnih spremembah, pa tako naprej. To je tako, malo te floskole, ne? Ampak, če mi pogledamo drugo stvar, v naravi je ena glavnih resnic, to je sprememba. Sprememba je stalnica. Enako kot je podnebne spremembe, to je pač normalna situacija. A ne? To ni nič čudnega. Mi smo bolj čudni, ko to na čuden način sprejemamo. A ne? In v človeški skupnosti se mi zdi, da imamo en največjih problemov, ko sem ga že danes omenil, pa ne mi bo dovoljeno še enkrat reči, saj to se meni zdi, vsak dan, ko to poslušamo in vidimo, kaj se dogaja, je pohlep. Če mi tega na nek način bi znali spregledati pa videti, tako kot se odvija v tej naravi, potem verjamem, da v človeški skupnosti imamo drugačne cilje, drugačna hotenja. In do tega na nek način moramo priti. Kajti zavedati se moramo, da vsak, pa prav čisto vsak izmed nas, ima nek fantastičen talent. In med tistimi, ki morda vodimo kakšne procese, ki vodimo kakšne stvari, je pa na tista umetnost, da te talente prepoznamo in da jih znamo nadgraditi in da se vsak izmed nas čuti edinstvenega. In potem zadeva nedvomno odlično funkcionira. Hvala. Edinstven pa kljub temu povezljiv. Pa kljub temu povezljiv z vsemi drugimi, a ne? Ker edino tako, ko verjameš vase in v vrednost sebe, si ta pravi za druge in drugi zate. Kar je Slomškova glavna misel bila, ne? Da moraš sam goreti, če hočeš druge vneti. Bravo, pika na i, ampak kljub temu še Eva, sva rekli, in Kastra, pa tudi drugače pri vas zelo skrbite za te mehke spretnosti, o katerih zdaj ves čas pravzaprav govorimo, ti si pa seveda tudi tiste manj mehke omenjala že prej. Kaj meniš ti o sinergiji spretnosti?
Jaz se bi mogoče tukaj navezala na ranljive ciljne skupine, s katerimi največ delamo. Recimo, meni se zdi zelo pomembno, da se praktično vrnemo čist k temeljem, se pravi, k temeljni pismenosti in pa recimo osebne in medosebne kompetence. To so, se mi zdi, tako ko razmišljamo o naših udeležencih, ključno. Recimo, da ima človek razvito osebno in potem medosebno kompetenco, se pravi najprej, da ima odnos do sebe in potem, da zna vzpostaviti odnos do drugih. Pač, da je neka razvita osebnost, ker šele na to lahko potem narediš en korak naprej. Ti ne moreš razvijati nekih digitalnih kompetenc, če pa on nima niti pač nekega temelja vzpostavljenega, no, in potem se naučiti brati, razumeti, kaj prebrati in potem iti počasi naprej. In potem lahko gradiš in hitro osvajaš, pač prenašaš, reš na druga področja. Se pravi, tako jaz bi se vrnila zmeraj k temeljem. Tako da mi dosti, recimo izobraževalci odraslih, ja, jih vključimo zaradi tega, da se bodo naučili, ne vem, neke spretnosti, mogoče digitalnih kompetenc, ampak hkrati pa še ogromno drugega. Mogoče en tak primer je program projektno učenje mlajših odraslih, kjer delamo z mladimi osipniki. Oni pridejo zaradi tega, ker si starši želijo, da oni zaključijo šolo. Niti približno niso blizu, večina njih, da bojo zaključili šolanje, ampak najprej jih je treba sploh pač delati na njih in se vrniti nazaj, no. Tako da to se mi zdi zelo pomembno. Zdaj pa, če se navežem še na Incastro, mogoče, da s tem zaključim. Incastra je dan ajdovske industrije in podjetništva, ki ga od leta 2017 organiziramo v ajdovščini, in sicer z namenom, da predstavimo mladim dejansko različne poklice in možnosti za delo v ajdovščini. Da praktično mladi spoznajo, katera podjetja v ajdovščini obstajajo, kakšna pač delovna mesta sploh v teh podjetjih so, kako izgledajo proizvodni procesi, da razbijamo stereotipe. Po drugi strani je pa Incastra namenjena tudi širši javnosti, torej ne samo mladim, ne odprejo ajdovska podjetja vrat samo mladim, ampak se ajdovska podjetja na osrednjem prizorišču, to je na letališču v Ajdovščini, predstavijo širši javnosti. Občani in pa tudi obiskovalci iz drugih krajev z zelo velikim zanimanjem spremljajo, kaj se v Ajdovščini dogajajo, katera podjetja obstajajo, s čim se ukvarjajo, in v bistvu dogodek vsako leto nekoliko nadgradimo, prilagodimo interesom, potrebam v lokalnem okolju, in tako da v lanskem letu smo že imeli hitre zmenke z delodajalci in po evalvaciji, ki smo izvedli v lanskem letu, je pač velik interes tudi strani podjetij, da se predstavijo pač lokalni skupnosti kot potencialni delodajalci, hkrati pa imajo obiskovalci priložnost spoznati se s podjetji in se predstaviti. Tako da letos imamo tudi Incastro kot vsako leto v mesecu septembru. Okrog 20. septembra. Tako, 2021. Ja. Tudi to je en način, tudi to je neka platforma trga dela. Kot tisto je bilo raziskovalno, kar je Tjaša predstavila, to je pa v praksi. Tako, in spet gre tukaj ne za povezovanje, za sodelovanje. Recimo mi sodelujemo s 50 različnimi podjetji in organizacijami pri organizaciji tega dogodka. Čudovito, čestitke za tole. Tako, zdaj pa še zadnji krog, spet gremo bolj na osebno. Damir, katere spretnosti, a je sploh še kaj tega, česar ti ne obvladaš, pa bi se rad naučil? Ja, ne, jaz bi se mogoče na to vprašanje raje spretno izognil. Ampak ja, mogoče sem res, no, da povem malo prvo zares, pa mogoče malo bolj zares. Mogoče sem eden bolj srečnih ljudi v tem življenju, zato ker pač enostavno, ko pridem v neko situacijo konfliktno ali pa kjerokoli, znam hitro to resetirati, pa hitro najti primerno rešitev, pa pač trezna glava iti naprej. Tudi če sem takrat vroč, pa pač dam ven iz sebe in grem naprej. Ampak bi si mogoče želel, da bi bil včasih ta čas, bo rekel, še
še krajši. Ne? Da bi imel ta naravni talent, da bi pač že lahko se pač, ne vem, preventivno izognil neki situaciji. Ne? Taj pa je una radovednost, una črta, ki te vleče, pa tudi če prvo veš, da si boš namočil noge, pa veš, da je zelo velika verjetnost, da si jih boš namočil, si vsaj po veliki verjetnosti si jih tudi namočeš. Ne? Ampak tukaj bi pa rad mogoče eno, rekel, malo na nek način malo šaljivo zgodbo enega mojega prijatelja, za te kompetence, kjer je rab človek, kjer bi še rabo ali kakorkoli, čisto bom rekel, kakor bolj retorično zgodbico za razmislek povedal. Dejansko on vedno tako pravi, ne vem, ali je to v Nemi, ko se hvala, ali pa tako, ko se hoče malo izpovedati. Ne? Prav, prvo ženo sem spoznal v lokalu, drugo na Tinderju, tretjo pa na neformalnem izobraževanju odraslih, kar je dejansko res, ne, ne? Tako, in s tem, da sta prva pa tretja sta ista oseba. Ne? Tako zdaj, in pol na koncu se vprašam, ne, katere kompetence človek rab imeti, ne? In on je srečen človek, da se spet vrnem na moje izhodišče o sreči, o zdravi družbi. Mislim, veseli me, da tukaj govorimo in o podporni življenjsko, mislim to vseživljenjsko izobraževanje, izobraževanje odraslih, kar neko podporno vejo industriji in vsem o tem, ampak jaz pa tudi mogoče gledam malo na širšo družbo, ne? Pač na srečo, na inkluzijo, na druge parametre, ne? Tako da pač evo, s tem bi zaključil, pa še enkrat bi se rad zahvalil vsem vam, ki ste mi dali to možnost, Zvonka, ekipa ACS, hvala, vsi udeleženci, ki ste vztrajali do zdaj z nami, pa upam, da bo takih srečanj še več, pa da boste tudi takšni drugi prišli lahko svoje mnenje povedati na moje mesto, ki me tudi zanima. Hvala. Hvala tebi, Damir, še Tatjana, izvoli. Česa bi se naučila, če bi? Torej, res bi se rada naučila, kako privabiti take zanimive sogovornike, kot so danes moji trije, in kako voditi tako zanimiv, iskriv pogovor, kot to zna naša Zvonka. Tega bi se res rada naučila. Zelo iskreno. Poleg tega bi še želela malo izpiliti svoje govorne spretnosti. Prej smo slišali, veliko ljudi ima veliko zapovedati, pa mogoče ne najdejo besed in smo pol kar vsi prikrajšani za te njihove misli. In pa kot zadnje, ker živim danes in sedaj, še nekaj dodatnih digitalnih spretnosti, pa ne zato, da bo umetna inteligenca delala namesto mene, ampak da bomo imeli v teh odnosih več časa za te kompetence, o katerih smo prej govorili, kako vzpostavljati odnose do sebe, do drugih, do okolja, da bomo se več pogovarjali, skupaj razmišljali in iskali neke najboljše rešitve. Hvala lepa. Eva, izvoli. Zdaj, da bi kakšno prav novo izpostavila, se je ne spomnim ta trenutek. Predvsem pa te razvijala tiste, ki so mi pomembne za moje pač življenje in delo. No, to se mi zdi ključno. Drugače pa, ko sem malo razmišljala o tem, nekatere so spretnosti, ki so pomembne, se mi zdi to, in se bom mogoče malo navezala še na tisto, kar sem prej rekla, predvsem to, da se znamo imeti sami sebe radi in potem lahko pač imamo radi druge in z drugimi delujemo dobro, no, tako sodelujemo. Super, hvala. Super tole, kar se zdaj rekla. Drugače, hvala, lahko danes tukaj. Ja, jaz imam eno tako željo, ampak bom drugače rekel. Jaz upam, da bo umetna inteligenca tu namesto mene naredila. In sicer ne znam dobro govoriti angleški in tako naprej, pa naj neko zrihta, da bo pa. Tako da jaz pa upam, da bo tu urihtala umetna inteligenca, da se to treba imeti. Mučati, ampak da bom lahko to tudi sprejemal, ker zdaj imam odlične prijatelje, kamorkoli gremo, praktično oni namesto mene govorijo, tako da je odlično, a ne? Zdaj pa ne še mogoče umetna inteligenca. Jože, odkar te poznam, vem, da se moraš ti angleško naučiti zato, da boš izražal ti sam sebe, ker tak je najboljše. Najlepša hvala vsem. Jaz bi, preden nam Egbert in Jana pobegneta, Egberta rada vprašala, kako je doživel ne samo tole omizje, ampak celoten naš dogodek, ki je pač res celostno, holistično naravnan, ni samo trg dela v ospredju naših prizadevanj, ampak človek.
Many thanks, Svunk. I think, first of all, maybe a round of applause for you and the colleagues, because for this fantastic event, bringing together also many people from the ministries, from the teaching, education world, social partners, the enterprises, all the people here, rounding up a little bit from their practical experiences, what they take away from it. And I learned a lot of good things. The one thing I also remember, not to become a digital zombie, because I had never heard about the concept, but I think it's a strong message. So invest in digital and EI, but don't let your life being run by machines, because as you say, I mean, you have to start from your own capacities. So that is, I learned a lot, and I also look much forward to the national campaign that will start soon. And I think with all the people you have around here, you can set off well this campaign and have a good basis for interaction at the local level, and really try to stimulate people for themselves and for their own development to invest in training, but also for the society larger. So for me, it was really worth every minute. So many thanks for that. Jana and myself, we will go back enriched, and we wish you all the very best. And once again, many, many, many thanks, Svunka. You're welcome. Bom sicer ostala, ampak ostala tukaj v krogu svojih odličnih prijateljev iz tega omizja. In želim zaključiti malce prej, kar nam bo sigurno pridobilo točke v evalvacijskem vprašalniku. Če končamo 15 minut prej, a ni to fantastično? Ampak ne, brez heca. Čudovit dogodek je bil, lahko samo potrdim, in to res na več ravneh, na ravni politike, stroke, prakse, in to iz vseh mogočih koncev. Jaz srčno upam, da ste veliko pridobili, da boste veliko tega lahko uporabili pri svojem delu in da se srečamo spet v naši kampanji, na naslednjih forumih EPO, pa še kje drugje, polni moči in polni vere v to, kar počnemo. Hvala lepa in srečno pot domov.